Lepo pozdravljeni in dobrodošli v novem podjetniškem masterklasu. Moje ime je Sandi Muhelič in danes bom vaš profesor. Tokrat se bomo pogovarjali o marketingu. Kaj je to marketing? Marketing je v bistvu proces, postopek o tem, kako ti stranko izobraziš o obstoju svojega produkta, o njenih futurih, se pravi lastnostih in ceni, pogojih poslovanja, vse, kar je pomembno zate, za stranko in da se zgodi nek nakup. Jaz pravim tudi, da je marketing nujno zlo. Zakaj? Zato, ker večino proizvajalcev, prodajalcev mora ta strošek marketinga, se pravi strošek oglaševanja, ukomponirati v samo prodajno ceno izdelka. In v primerih, ko so močne blagovne znamke, ker je veliko denarja vloženo v marketing, je ta del cene ni zanemrljiv, lahko predstavlja tudi 30-40%. In to je v bistvu, jaz pravim, mrtvi strošek, zato ker zaradi tega stroška izdelek ni čisto nič boljši. Čisto nič ne pripomore k boljšem učinkovitosti, uporabnosti, boljšem materialu, karkoli izdelku. Ne, izdelku stane isti, kot je bil pred marketingom. Razlika je samo to, da po marketingu ti zveza ta izdelek in ga lahko zaradi tega pač spoznaš, bolj ceniš, razumeš. Ne? Tako da jaz pravim, da je marketing eno nujno zlo. Ne? Poznamo več oblik marketinga, postamo awareness pa performance marketing. Awareness marketing je bazira na temu, ko ti ne moreš natančno meriti učinek tega marketinga in ni nujno direktno povezan z posameznim nakupom. Primer awareness oglaševanja so oglasi na televiziji, na radiju. Medtem ko performance marketing smo pa že malo menjali pri Facebook oglasih, ker je jasno in vidno in določljivo, koliko te stane ena stranka, koliko ti zapraviš v oglase in koliko strank dobiš. Točno veš, da naprimer, da prodam eno flašo, me stane 10 evrov. Zato lahko zelo dobro, imam zelo dobre metrike zadnje oziroma analitiko in lahko točno vem, če bom vložil 1000 evrov, bom dobil 100 nakupov, to je se pravi 10 evrov na nakup, to pomeni, da moram jaz svoj izdelek, njegova cena dvigne za 10 evrov, da se pokrije strošek marketinga in vsak izdelek, ko prodam in se takoj povrne strošek marketinga, imam jaz 50 evrov na voljo, doložim v nov marketing, ki mi je prodal nov izdelek in se vse samo od sebe lahko refinancira. Medtem ko awareness marketingu pa temu ni tako, lahko vložiš 10.000 evrov v eno glas na televiziji, pa boš težko vedel, kakšen učinek si imel, koliko več si prodal zaradi tega in tudi zelo kasneje lahko to pride. Še vedno je pa pomembno, da v bistvu poznate obe vrsti marketinga in da se mogoče tudi poslužujete obeh, ko je to smiselno. Awareness marketing je sploh smiselen za proizvodna podjetja in pa podjetja, ki dosti sodelujejo za distributeri in pa z retaileri, se pravi, ko treba stranke izobraziti širšo publiko, izobraziti obstoju tega produkta, pa kaj ga lahko najdejo, se pravi, da predstaviš izdelek. Dobro pomen je bil jogobela. Ne? Zakaj jogobela? Zakaj ni to navaden jogurt z jagodami? Samo zato, ker so vložili ogromne denarje v oglaševanje, v izobraževanje, da je nekaj posebnega, čeprav najbrž ni, ampak so nam dali vedeti, ne? So nam predstavlja produkt in zdaj, ko vidiš ti na polici v trgovini jogobelo, takoj veš, zakaj se gre in zakaj jogobela. Marsikatero brezvodno podjetje se tega ne zaveda in potem se znajdejo neki izdelki na polica, ki potrošniki ne poznajo in se tudi zato malo slabše prodajajo. Tako da morate tudi to razumeti. Se pravi, imamo performance marketing, awareness marketing, moramo se pa vprašati tudi, kaj so sploh cilji marketinga. Kaj je cilj marketinga? Marsikdo bi rekel, in je tudi delno resnično, da je cilj marketinga to, da se izdelek proda. In s tem, da mu lahko kljukco. To je res. Ampak se ne zaključi marketinška zgodba s tem, ko izdelek proda. Bi se moglo v bistvu samo začeti. Zakaj? Ker ti hočeš z vsakim izdelkom doseči to, da z vsakim prodanim izdelkom, da je stranka tako zadovoljna, da se zaveda svoje dodane vrednosti. V bistvu, da se zaveda, da je s tem nakupom naredila nekaj dobrega, pametno odločitev, da je dobila dober deal, da se bo ona s tem izdelkom pohvala pred svojimi prijateljicami, kolegi. Zakaj? Ker potem v bistvu ona dela ta marketing word to word, mouth to mouth oglaševanja, ker bo v bistvu namesto tebe prodajala izdelek naprej. In če lahko to narediš, da se ljudje potem, ko kupijo izdelek, začnejo pogovarjati o tem izdelku naprej in se potem v bistvu zažene ta marketinška mašina sama od sebe, si zmagal, ker potem nisi direktno povezan samo z vsakim vloženim evrom, ne? Ampak hkrati so ljudje še zadovoljni s tem izdelkom in tudi sami kupujejo, se pogovarjajo, ti pa lahko še vedno vlagaš v marketing, seveda, da širiš to zgodbo. Torej, cilj marketinga se ne konča za prodanim produktom,
Vedno vam mora biti tudi cilj, da potem stranke ali pridejo nazaj, priporočijo izdelek drugim strankam, pa povejo o tem izdelku, predstavijo izdelek, so zadovoljni, kupijo še kdaj, kaj pridejo spet. Ne? In to lahko, oziroma vi morate razmisliti, kako lahko to stimulirate. A date strankam neko kodo za popust ob naslednjem nakupu, lahko date jim kakšna darila, ki jih lahko podarijo svojim prijateljem, da imajo oni popust, jih date v email marketing in jih potem obveščate v posebnih ponudbah in date posebne ponudbe, ker so vaše že obstoječe stranke. A jim date tisto, veste, srečko za popust, da zdrgnejo, kot sem že omenil v tem masterclassu, pa dobijo nek popust. Ne? Vi morate poskrbeti, da se oni zavedajo, da so s tem nakupom naredili dobro stvar, dobro odločitev, ker potem se bojo tudi pohvalili naprej in bojo poskrbeli, da bojo nove stranke same od sebe prehajale. In to je tista zmaga marketinga. Se pravi, ni konc, ko stranka kupi, demo jim še občutek, res dober občutek za to, da so kupali, da so zadovoljni z izdelkom in da so ponosni na ta izdelek. In tako se tudi potem zgradi neka blagovna znamka. In če si pogledamo en primer, kako dela večino tovarn danes, ne? Večino, oziroma zikar ste videli, ne vem, kako je možno, da lahko kupim v Mercatorju Union pivo, ne? Pa še Mercator trebo pivo, pa prebedem gor, da ga polni pivovarna Union. Kako je to, ne? A pa zdaj imate v Hoferju primer, ko imaš original Radensko, ne? Pa Radensko, ki je v identični embalaži, oziroma mineralno vodo, in ko pogledaš, kdo polni, vidiš, da to polni Radenska, ne? Ampak je una pol cene, ta je 50 centov, una je pa 1 euro. Kako je to možno, ne? Večino fabrik danes, ko dela neko svojo blagovno znamko, ponuja je tudi tako imenovane private in pa white label. A ne? To je lahko identičen produkt, ki ga oni tržijo pod svojo blagovno znamko, samo da ne bojo pustili, da ga ti tržiš pod njihovo blagovno znamko. Prodajati ga bojo dosti cenej, ne? Ker oni vlagajo blagovno znamko in razlika v marketingu, strošek, ki ga vlagajo v marketing, v bistvu dvigne tudi to ceno, prodajno ceno tega produkta in ne bojo pustili, da se njihov produkt prodaja po nižji ceni, da jim vi delate v bistvu dumping. Ampak vam bojo prodajali isti produkt po nižji ceni, vi boste prekli, kako se to imenuje. Lahko je Janez D.O. Radenska, nima veze, ne? Čist svoj brand iz tega naredite in to se imenuje private label. Pogoji take stvari so ponavadi, da so vedno so s tem pogojevanje neke minimalne količine, se pravi ne bojo ti dovolili, da delaš ti private label iz treh flaš Radenske, a ne, a pa mineralne vode, bojo zahtevali, da naročiš, ne vem, en šleper, a ne, neki pogoji so, ampak čisto vse fabrike skoraj danes ti omogočajo nek private labeling, a ne, in potem to neka podjetja, sploh Hofer je znam potem, ne, Hofer, ko veste, da ima dost, bomo rekli, učinkovite cene, včasih je imel še bolj, zdaj so že kar on dražji, ne, ampak oni ne podpirajo blagovni znamk, ne, ker se zavedajo, da blagovna znamka sabo potegne nek nepotreben mrtvi strošek, so produkti dražji, kakor isti produkti, ki niso pod nekimi znanimi blagovnimi znamkami, zato ker gre velik del tega stroška v oglaševanje. A ne? In zato ima neke svoje private label, white label, pod nekimi krenimi imeni, produkti so pa vseeno visoko kakovostni. A ne? Zdaj morate paziti, v večini primerov se gre dejansko za isto kvaliteto, velikrat se pa zgodi, ko imaš stranka svoje pogoje, ne? Pa si hoče narediti nek low cost product, ne? In jim reče edino, in jim reče proizvajalec, kaj ti rabiš, koliko lahko daš, toliko lahko dam, pa ti reče, glej, ne moram ti dati take iste kvalitete, lahko damo pa, ne vem, 10% slabšo kvaliteto, pa boš lahko dobil po taki ceni, a ne. Vse se da dogovoriti. Kot včasih, tudi če pride iz iste fabrike, je lahko izdelek mečkan slabši, ne, če je res močno cenejš, ampak v večini primerov pa lahko dobiš identično robo, pa zelo podobno robo, za veliko manj, če kupuješ izdelke, ki niso brandirani za prepoznanimi blagovnimi znamkami, samo zato, ker pač tista blagovna znamka za sabo nosi ogromen strošek marketinga in pa tudi postopek distribucije, ne, vse te blagovne znamke večinoma deluje pred distributerjev, imaš v bistvu še enega posrednika, imaš tovarno, imaš distributerja in potem retailerja, trgovca. Še distributer ti dvigne za 30% ceno, ne? In tudi to vpliva na končno prodajno ceno. Če imaš pa neke direct to consumer blagovne znamke, se pravi blagovne znamke, ki se na primer tržijo izključno na internetu, ker imaš direktno od proizvajalca do potrošnika, pa ni vmes distributerja, pa ni vmes retailerja, so pa lahko cenovno veliko bolj učinkoviti, s tem da ja tudi oni morajo komponirati tako imen customer acquisition cost, to je strošek oglaševanja, ki so oni zapravili na Facebooku, da so te kupili. Ne? Tako da, ta marketing je povsod in je strošek, kako pravi, nek mrtv strošek, ki ne izboljša samega izdelka, njegove vrednosti, ampak marsikomu pa izboljša, če pomisliš v nekih blagovnih znamkah, kakor so na primer kakšna oblačila, pa luksuzne blagovne znamke, Rolex, Cartier, take variante, ne vem, Dolce & Gabbana. Ne? Tukaj pa že lahko povezuješ recimo tudi dodano vrednost potrošniku, zato da on nosi Dolce & Gabbana, Rolex, ker je tudi ta malo ta proces recimo temu važenja ali kakor hočete. A ne? Tako da, ko boste
se spraševali o marketingu za svoj izdelek, ni vprašanja, ga bomo imeli, ga ne bomo imeli, morate ga imeti, to je nujno zlo. Razmislite, katere oblike so bolj primerne za vas. V večini primerov bo odgovor performance marketing, ker je jasno merljiv, hitro lahko refinancira stvar, denar se samo od sebe obrača, ne, in to je super marketing za večino začetnikov, če dejansko nekaj prodajaš. Ne. Če si proizvodno podjetje, pa imaš veliko verigo distributerjev, retailerjev, bo najboljši awareness marketing, lahko pa tudi performance vključiš. Ne. Seveda so v tej zgodbi tudi influenceri, ki bolj pokrivajo awareness, delno lahko tudi performance marketing, opcije velike, vedno se pa vprašajte, kaj lahko jaz naredim, da ko stranka prejme ta produkt, da je zadovoljna s tem produktom, da ima dobro uporabniško izkušnjo, da bo ona pri sebi dobila neko zadoščanje, da bo se počutila ponosnim s tem, da je to kupila, ker se bo potem pohvalila pred svojimi kolegi in bo dala naprej vedeti o tem produktu, da bo imela dobro uporabniško izkušnjo, da jim dajo neke kode kupona, kako jih bom nazaj spravil na svojo spletno stran to stranko, da dam brezplačno poštnino, kaj lahko jaz dam, da ona spet pride k meni, da bo spet moja stranka, da bo zadovoljna. To mora biti cilj marketinga, se pravi dobra izkušnja s tvojim izdelkom, ker potem se veste, dober glas seže v deveto vas in se lahko ta mašina tudi malo zažene samo od sebe in laufa naprej. Tako da to je to za danes, moram jaz tudi marketinga zdaj narediti. Če rabite Dolce Gusto kavne kapsule, imamo tudi sladke napitke, vročo čokolado, krem brulee in podobne stvari, pejte na kavnodomu.si, tam lahko dobite tudi kavni avtomat praktično brezplačno, pa če rabite še kaj več znanja o osebni rasti, o podjetništvu, pejte na sandimuhelič.si, moja spletna stran, kjer imate tudi mojo knjigo, gor pa še nekih ostalih masterclassov. Tako da hvala, da ste bili z mano in se vidimo v naslednjih videoposnetkih. Čau, čau!